kada je program je iz Srednjeveškega dneva, iz Brestnice, ne? Iz gradu Reichenburg. Pa imamo tudi te čelade, delamo tudi v osnovni šoli Sevnica. Pa tako, pa malo si kaj druga še delamo. Včeraj smo delali ptičje krmilnice, lani smo delali valilnice, leto sicer ptiči ne rabijo krmilnic. Veš pa, včeraj so bili iz romskega naselja, mladinci, a pa otroci so bili zelo uspešni in so Boga niso bili nešto problematični. Veš pa, jaz sem zadovoljen, da se družim z mladimi.